Živo, folk, danes je bil nov content update, v tem updateu so dodali novo snajpo, ta snajpa se bolj obnaša kot kar AR, nima nobenega recoila, se pravi, če bote držali, bo zelo hiter streljala, pa skozi naravno strela, se pravi, je zelo lahko z njo aimat, koliko damage naredi je 31 v telo in 62 v glavo. Zdaj imaš tudi če druge variante te snajpe, sicer v kreativu je samo ta modra. Ta gun se mi zdi, da bo zelo zelo močan, jaz ga bom verjetno, ko ga bom najdel, uporabljal na mest AR-ja in bom jaz zraven še shotguna plus SMG. Zdaj če recimo tole enemy, pač lahko samo držim, zdi se mi, da je zelo močan snipe. Zdaj lahko še probam, koliko kaj lahko zbija vole, da vidim, koliko kaj zbija, drugače tudi zelo veliko metkov ima v enem klipu. Pokar vidite, jih ima lahko 16 v enem klipu. Vole v bistvu ne zbija toliko hiter. Prav, rabite 15 metkov, oziroma, se pravi 5 metkov rabite porabiti, da zbijete en volt. Drugač pa, kakor vidite, je zelo natančna. Tako da to, očitno so dodali nekaj še zelo dobrega, pač OP v ta game. Zdaj gremo pa še pogledati, kaj je novega na mapi. Ok, in kaj je novega na mapi je v bistvu Tilted, se pravi zdaj je Tilted Town, ki je v bistvu, tema Tilted Towna je Western, se pravi cowboyi, kakor vidite ima neko avro okoli sebe Tilted, tukaj na mapi je tudi pač zdaj Tilted Town update, zdaj če približate lepo kaže, če ne je pač malo zmazan. In pač v tej auri, ki pridete v to auro, se zgodi, da v bistvu zamenjate skin, se pravi glava vašega skina ostane ista. Telo se spremeni v bistvu v Calamity skin, zdaj nekako je če imate moški skin. In kaj se tukaj zgodi, se pravi, dobite tole musko, bote zdaj videli. In kaj vam piše? Piše no building in pa no breaking, kar pomeni, da tukaj v Tilted Townu dejansko ne boste mogli graditi in ne boste mogli farmati materialov. Ne vem, zakaj se je Epic za to odločil. Koncept je v bistvu zabaven, bi lahko rekel, ampak to nikako ne spada v competitive. Ne vem, zakaj imajo te stvari v areni, zakaj imajo robote v areni. Potem pa druga stvar tukaj je ta, da v bistvu dobivate same take orožje, bolj kot ne, ki so cowboy orožje, se pravi orožje, ki jih cowboy uporabljajo. Tukaj imate infantry, se pravi pump, imate ful več tukaj, bolj kot ne pumpe. Potem stvari, ki so voltane, so tudi tukaj, te stvari lahko samo tukaj dobite, naprimer six shooter. Potem hunting rifle lahko dobite tukaj. Potem double barrel shotgun lahko dobite. Kot vidite, buildat pač ne morem farmat. Tako da to je v bistvu ta Tilted Town. V competitive se mi zdi, da bo zelo slabo ta Tilted Town, noben ne bo hodil sem pristajati, ker tudi če zmagaš tukaj fajte, ne boš imel materialov, greš ven, te lahko nekdo dobi, ko bo imel materiale in pač ne boš mogel zmagati fajtov. Mogoče je edin dober, da greš sem, ker še nimaš pampe recimo, greš lahko, kar rotiraš, ne vem, naprimer iz tukaj, rotiraš skozi tilte, da dobiš mogoče kakšno pampo, ker se mi zdi, da se pampe kar veliko ne spavnajo. Tako da v bistvu to je to za ta update, upam, da bo v naslednjem dnevu ali pa dveh res kakšen tak update, da nerfajo robote ali da jih dajo zarene ven ali ne, ker trenutno, po prvici povedan, ne moram niti toliko uživati v Fortniteu, odkar so take stvari noter dal, pa da ni mobilitija. Zdaj, kar je še novega pretiljedu, kakor veste, je, da je pač Tilted Town in ni več teh slipstreamov, kakor so okoli megamola, kar pomeni, da bo še težje rotirati. Zapravo zdaj predstavljate si, da sam dropate in imate krog čist na drugi strani. Tukaj nijate niti nobene rotacije. Tukaj edin, če potem je sreča, da imate rolko, je edina, ki lahko pač rotirate okrog. Prej ste vsaj lahko do Tilteda prišli, pa ste rotirali s Tilteda iz slipstreami, zdaj tudi tega nimate. Imate edino sam še lootlaj, ki je pač ta rift, mogoče tukaj imate še en rift. Drugač pa upam, da bojo kakšne boljše update dal v prihodnosti ven, oziroma v naslednjem dnevu ali dveh. Tako da to je to za ta update, pa se vidimo naslednjič. Uživite, ajde, čau.